Dober dan, danes smo 20. oktobra 2017 in tlele na strehi so vidni, upam, da se kaj vidi, tele pajčevne, ker niso pajčevine, ampak so nanodelci, ki se vežejo v take trakove, tenke laske. In to vpliva na naše razpoloženje in DNK. Tukaj se vidi na strehi. Bom probal pozumirati. Med temi lovilci za sneg. A vidite, kaj se kaj vidi? No, skratka, to nas puščajo dol z avionov. To so chemtraili. Evo, tle se vidi. To so chemtraili in tako se ščiti naš zračen prostor. Zato je odgovoren predsednik države, Borut Pahor. In zato se že zelo dolgo zauzema civilna iniciativa Modro nebo. Šele ko bo Andrej Šiško, predsednik države Slovenije, teh strupov ne bo več, ker ne bo dovolil, da to pada iz neba. In dovolj je brez brižnosti, neodgovornosti, pravzaprav je to v bistvu zarota proti slovenskemu narodu. Glavni za to odgovoren pa je Borut Pahor, ker je vrhovni poveljnik slovenske vojske. Bil. In do nedelje, potem pa ne bo več.